Lep pozdrav. Danes je še vedno že cel dan, 1. januar 2015 in odločil sem se posneti še en vložnik. In sicer na politično temo. Povedal pa bom, kaj sem ugotovil skozi svoje izkušnje delovanja in preučevanja v politiki do sedaj. Najprej prvič sem se priključil aktivno politiki, takrat, ko sem sodeloval v stranki Solidarnost. Potem to je bilo par mesecev, potem sem se iz nje izpisal. Zdaj pa zopet preučujem druge stranke, kot so recimo Združena levica, Iniciativa za demokratični socializem, še neka druga gibanja, v katerih ljudje imajo interes biti politično aktivni, ampak recimo še niso ustanovili stranke ali pa se priključili nobeni stranki. No, in kar sem ugotovil glede samih političnih strank, je to, kar dejansko že večina nas ve, sem prepričan, da se bodo strinjali. Imamo veliko novih političnih strank in gibanj, ki imajo v bistvu vsi zelo podoben cilj. Vsi želijo, ljudje v teh strankah in gibanjih želijo preprečiti korupcijo, ustvariti boljše življenje, boljše pogoje za vse ljudi v državi. In skratka, vsi imajo isto temo, iste želje, ampak stranke so pa različne. Kar je, samo iskreno povedano, nepotrebno. In v bistvu, zakaj do tega sploh pride? Ker, če si pogledamo same programe, tudi že obstoječih strank, imajo ta osnovna načela, cilje, principe enake kot katerakoli druga stranka. Pač zagotoviti dostojno življenje vsem, enakovrednost, enakopravnost, blagostanje za vse in tako naprej. Ampak seveda očitno je, da nam to ne uspeva, da je tega čezdalje manj. In zato je tudi nepotrebno, da nastaja toliko novih različnih strank z istim ciljem. Se pravi, problem ni v tem, da bi mogli imeti novo stranko. Problem je bolj v tem, da ljudje v obstoječih strankah in tudi v novih, skratka vsi ljudje, ne delujemo po pravih principih v življenju, da bi dejansko dosegli ta naš cilj dostojnega življenja za vse. Zato bi bilo v bistvu idealno, da se vsi združimo v isti stranki, v eni stranki. Zato ker je itak cilj vsake stranke ustvariti dostojno življenje za vse. Zdaj se soočam z enim trenutnim mindfuckom, se pravi z enim trenutnim umsko-zavestnim odporom, čustveno reakcijo, ker srečujem dva človeka. Zanimivo, kako se ljudje podrejamo raznim čustvenim reakcijam, ki si jih sami ustvarjamo, do te mere, da v bistvu same te čustvene reakcije vplivajo na to, kako se obnašamo. Kot zdaj recimo nisem bil sposoben v tem momentu nadaljevati normalno z govorjenjem, ker me je bilo na nek način preveč strah in sram, da bi govoril ob tem, ko me nekdo posluša, ko hodi mimo mene. Zdaj še prideta dva človeka.
Očitno si še nisem dovolj samoodpuščen povedal in dosti treniral, da bi pač premagal ta strah pred sojenjem, v bistvu samo obsojenje ob tem, ko nekdo gre blizu, mimo mene in me posluša, tem, ko snemam vložnik, vlog. Ok. Bom delal na tem, da to odpravim. Torej, da nadaljujem. Samo iskreno gledano je nesmiselno, da imamo različne politične stranke. Zakaj? Zato, ker je nesprejemljivo, da ljudje v politiki in političnih strankah delajo po kakršnem koli drugem cilju, kot je ta, da vsem enakovredno zagotovimo dostojno življenje. Če se osredotočimo samo na eno skupino ljudi, pa rečemo, ja, mi bomo samo upokojencem zagotovili dostojno življenje, potem ne moremo priti do rešitve, zato ker tekmujemo z drugimi. Ker želimo drugim jemati od dostojnega življenja, zato da bi recimo upokojencem ali pa komurkoli drugemu, drugi skupini ljudi zagotovili dostojno življenje. To je pač treba ustaviti in nehati s to separacijo med ljudmi, zato ker smo vsi ljudje, živa bitja. In vsem ljudem enakovredno je treba zagotoviti dostojno življenje in zato potrebujemo samo eno stranko, ki se bo imenovala recimo Stranka za dostojno življenje vseh. In v tej stranki seveda moramo biti ljudje, ki ne delujemo sebično. To pa seveda lahko dosežemo samo s tem, da prevzemamo odgovornost za svoje umsko-čustvene vzorce, miselne vzorce, za svoje navade praktične, tako, da pišemo spletni dnevnik, ki ga lahko vsi preberejo in preverijo, če res prevzemamo odgovornost za svoje vzorce, če se res usklajujemo s principom, s temeljnim principom delovanja, ki je najboljši za vse in ki se glasi: ne obravnavaj in ne ignoriraj drugih tako, kot ne bi želel biti obravnavan ali ignoriran sam na njihovem mestu. To je ta princip, temeljni princip delovanja, ki je edini princip, ki je najboljši za vse. Kakršenkoli drug princip, po katerem bi se ravnali, bo ustvarjal konflikt in dejansko zlorabo življenja. Torej, ustvariti moramo, če že moramo še eno stranko ustvariti, je edino smiselno, da bo to zadnja stranka, ki jo bo potrebno kdajkoli ustvariti. Zakaj? Zato, ker bo ta stranka najboljša za vse. In te naloge sem se lotil, tako da sem začel pisati statut slovenske različice, slovenske stranke, ki bo delovala po tem temeljnem principu, v kateri bodo ljudje delovali po tem temeljnem principu in ki bo dejansko zadnja potrebna stranka, ki bo resnično delovala v tej smeri, da vsem ljudem enakovredno zagotovimo dostojno in zabavno življenje. Konkretno recimo sem za zgled vzel statut stranke Solidarnost in pa stranke Mira Cerarja. Hkrati sem tudi pogledal, kaj mora v statutu pisati, ker je z zakonom določeno, katere podatke mora statut vsebovati. In sem enostavno začel s pisanjem, glede na moje dosedanje izkušnje življenjske, praktične, glede na moja spoznanja. Sem začel pisati statut, s katerim bomo lahko ustanovili stranko, ki bo delovala na tem, da bomo vsem zagotovili dostojno življenje. Seveda pri tem tudi
ne bom sam, ne, nisem jaz sam zdaj edini na svetu, ki se zaveda, da je to potrebno. Ne. Imam tudi veliko drugih kolegov, lahko bi jim rekel destovnicev, ni pa nujno, ki mi bojo pri tem pomagali. Seveda pa moramo, naš cilj je, ne, da vse ljudi izobrazimo o teh stvareh, o tem, kako je treba se v življenju ravnati po temeljnem principu obnašanja in nesebično. Zakaj? Zato, ker je to najboljše za vse. Se pravi, če je najboljše za vse, je najboljše tudi za vsakega posameznika. Tako da to je to, kar sem želel povedati za tale vložek ali vložnik. Ja, sem slišal, da je Toporišič, gospod Toporišič umrl pred kratkim, ne vem, če je res, baje. Tako da pač zdaj moramo vsi ljudje v Sloveniji, ne, prevzeti odgovornost, zato, da si izmislimo kakšne nove uporabne besede, če pač želimo govoriti naprej še slovensko. Ne. Ok. Tako da, hvala lepo za enkrat, da ste poslušali in se vidimo v naslednjem vložniku. Lep pozdrav.